Ljudje smo danes obsedeni z denarjem. V nas sprošča nenadzorovane odzive, predvsem pa negativna čustva zaradi razočaranja ob želji po zaslužku. Na MMC TV Laško smo v mesecu marcu za vas pripravili vsebine, vezani na osebnostno rast. Tokrat nas je obiskala motivatorska govornica, vedenska ekspertka in strokovnjakinja za osebno rast Lili Knafelc, s katero smo spregovorili tudi o tem, kako k sebi pritegniti obilje. Ljudje napačno mislijo, da se je za obilje potrebno truditi in garati. Ozirajo se na svoje premoženje, ga primerjajo z drugimi in če niso zadovoljni, če nimajo toliko kot drugi, takoj krivijo druge za to ali nekaj zunaj sebe. Tako smo bili vsi naučeni, ko smo prišli na ta svet, da je življenje težek boj in da bolj ko garaš, bolj ko se trudiš in si fokusira na denar, več denarja lahko usmeriš k sebi. Pa še zdaleč ni tako. Tudi sama sem bila tako prepričana in skozi življenje tako garala, dokler nisem povsem izgorela. In ko sem se v nekem trenutku borila za svoje življenje, sem spoznala, da smo veliko več kot le to telo, ki ga vidimo in da smo v resnici veliki kreatorji. Spoznala sem, da nam garanje, tekmovanje in primerjanje povzročajo samo stres, stres pa dokazano poškoduje telo in hkrati onemogoča tisto pravo ustvarjalnost, ki jo ima čisto vsak v sebi. Da dosežete obilje na vseh področjih, je potrebno na novo pretresti vsa prepričanja, katerim ste od majhnega verjeli in jih vzeli za sveta. Razlika med biti bogat in med obiljem je v bistvu zelo enostavna. Ko ljudje mislijo o bogastvu, se večina ljudi fokusira na denar. Razmišljajo, kako ga pridobiti v svoje življenje. In pomembno jim je, da se postavijo z denarjem v smislu, jaz sem bogat, imam veliko denarja, imam najboljši avto v mestu in tako dalje. Osredotočeni so na denar, na materialne dobrine, v sebi pa niso srečni. Namesto, da se osredotočate na denar, se raje osredotočite nase. Kaj želite v svojem življenju? Kako bi lahko s svojimi darovi pomagali drugim? S čim jih lahko osrečite? Pravo obilje ni denar in materialne dobrine. Zame je obilje veliko več kot denar in materialni svet. Obilje ne pomeni samo denarja, da imam avto, da imam hišo, pač pa pomeni tudi, da imam dom, poln ljubezni, da sem zdrava, da imam čudovite odnose s starši, s partnerjem, z otroci, prijatelji, sodelavci, da imam čudovite izkušnje na področju kariere, da pomagam drugim, da postanejo srečni, da potujem in raziskujem svet, da spoznavam naravo in tako dalje. Ljudje se danes ne znajo poglobiti vase, ne razumejo preprostih zakonov vesolja, da lahko dosežejo vse, v kar so pripravljeni verjeti, da si lahko ustvarijo. Tudi apostol Marko pravi, da je vse mogoče tistemu, ki veruje. Pravi, da je vse mogoče in še kako je to res. Ampak ljudem je lažje, da s prstom kažejo na druge, in jih krivijo za razmere, v katerih so. Če še vedno mislite, da obilje ni za vas, je potrebno dvigniti zavest iz pomankanja v obilje. Vedno se na to spomnite, ko se boste odločili svoje življenje spremeniti na bolje. Vse, kar je potrebno narediti, je, da se znebite zgrešenih misli o obilju in odpravite vse strahove. Tako je. Moč naših misli je tako velika, da si je v resnici s svojim človeškim, omejenim umom sploh ne moremo predstavljati. In žal, nas o tem niso učili v šolah. Obilja si ne moremo ustvariti, če verjamemo pomankanje, če ne zaupamo svoje sposobnosti in če mislimo, da si obilja ne zaslužimo. Ko delujemo v nižjih vibracijah jeze,
sovraštva, ljubosumja, žalosti, ko smo v strahovih, si zapremo dotok do obilja. In zato je potrebno nadvladati podzavestne programe, odpraviti vse strahove in napačna prepričanja. Ko enkrat presežete aktivni in močni analitični um, se naravnate na intuitivni um, občutite mir in harmonijo, popolno zaupanje, ker nadvladate ego in takrat lahko k sebi privabite obilje na čisto vseh področjih, ker ste dobesedno v pretoku na avtopilotu z energijo vesolja. Vse modrosti ima vsak izmed nas v sebi. V to sem se prepričala sama, ko sem se v nekem trenutku borila za svoje življenje. Ko mi medicina ni mogla več pomagati, sem spoznala, da si moram pomagati sama. Danes je veliko ljudi, ki tega preprosto ne more dojeti. Ampak tako je bilo. V tistem času sem se povezala s kvantnim poljem zavesti in spoznala, da kako narobe je, da na tem svetu hitimo in iščemo zunanje rešitve, namesto, da bi izhajali iz sebe. Prihajamo pravzaprav iz kvantnega polja, to je podatomski svet. Od tam pridemo na ta svet, ki ga vidimo z očmi, ki mu pravimo snovni svet. In na tem svetu rastemo, ustvarjamo, se ljubimo, pridobivamo izkušnje in se na to znova vrnemo nazaj v to polje brezmejne sposobnosti. In iz tega polja najvišje inteligence lahko črpamo svoje znanje in postanemo brezmejni, že na tem svetu. Seveda, ko si to dovolimo. Ko končno sprostimo glavo in si dovolimo, da izhajamo iz srca, takrat se to zgodi. Čisti pretok. In takrat vse, kar si želimo, prihaja v naše polje, brez da bi se za to trudili, brez da bi garali. Vse postane lahkotno lahko, ko nadvladamo um in gremo v pravo kvantno akcijo. Potrebno je delati majhne korake, z jasno vizijo, biti v svoji poziciji in razmišljati samo o tem, kako pomagati svetu. In obilje je zagotovljeno. Ko ljudem svetujem, jim vedno rečem, da bolj, ko si boste želeli denar, manj ga boste dobili. Ko pa bodo začeli izhajati srca, ko bodo postali to, kar v resnici so, ko bodo izhajali svojih edinstvenih talentov in reagirali, lahko pričakujejo čudeže. Izberite svojo pot, izberite tisto priložnost, ki vas pokliče. Izhajajte iz srca, ne primerjajte se z drugimi. Vse na tem svetu preprosto ne morete imeti konkurence, ker ste edinstveni. Če ne boste izhajali iz sebe, vas ničesar na tem svetu ne bo osrečilo. Stojite pokončno za svojimi darovi in izbirami. Ko boste povezani s sabo in delovali v dobro te naše zemlje, vas bo energija vesolja ekstremno podprla in vam v zameno dala veliko denarja, uspeha, obilja na čisto vseh področjih. Le tako se bo vaše življenje obogatilo. Dobili boste veliko priložnosti, številna vrata se vam bodo odprla in prišli bodo pravi ljudje v vaše življenje. Ko boste prepričani vase, vas bo vesolje podprlo in stalo za vami. Ko dvomite, vaše izbire temelijo na strahu, strah pa vam prinese samo trpljenje. Zato bodite jasni v tem, kaj si želite v življenju doseči in ne odstopajte od ljubezni. Zato bodite jasni v tem, kaj si želite v življenju doseči in ne odstopajte od ljubezni. Vse, kar ni v skladu z ljubeznjo, vse, kar vam jemlje moči in energijo, samo pojdite stran. Energija ljubezni je najmočnejša vibracija, ki nas dobesedno poveže z vesoljem. Vesolje pa nam odpre vsa vrata. Ne pozabite, da je vaš fokus zelo, zelo pomemben. Energija, ki jo oddajate, je ključna. Tja, kamor boste usmerili svojo energijo, tisto boste tudi dobili. Če ste v strahu za denarjem, denarja ne bo. Ko pa boste sprostili to energijo, začeli zaupati vase, pa lahko pričakujete čudeže.
Pazite torej, kam namenjate svojo pozornost, kam dajete svoje misli, ker na podlagi tega vam se odvija vaše življenje. Vsak izmed nas je kreator svojega življenja. A ni to super? Torej, nihče ni kriv, da ste v pomankanju in da vam ne gre. In čudovita novica je, da lahko to v vsakem trenutku spremenite. Ni potrebno, da ste sužen svojega uma. Kdor želi več jasnosti, kako usmerjati svojo energijo in kako se znebite strahov, ki vas samo onemogočajo, da bi prišli do obilja, vabljeni v mojo družbo, najdete me na liliknafelc.si. Veselim se vaše ustvarjalnosti. Bodite dobro in srečni. Ko ste srečni, šele takrat ste povezani z energijo vesolja.